Socialni center, čisto v smislu, sej socialni center, družbeni center, center družbenih dejavnosti, center nevladnih organizacij, tu so lahko vse naslovi tega centra. Namembnosti združiti vse možne nevladne organizacije v mestu in mogoče malo širše v en objekt, ki je trenutno na voljo in prazen. Definitivno je pa tu skoraj ena izmed zadnjih priložnosti, da si zagotovimo nek prostor vsi skupine. Drugih nekih javnih prostorov, ki bi bili v lasti države ali pa občine v samem mestu, ni razen, ne vem, na obrobju. Koliko vi sploh realno mislite, da so te možnosti glede prodaje pod prodaje, a mislite, da se bodo te svetniki samo po denarju obrnili, a so tudi realne možnosti, da vi ta socialni center vzpostavite? Ma tako je, ne? Glede na to, da tako ne vemo, kakšni denarji so v igri v tem poslu, ne? Mislim, da bojo svetniki vseeno zmogli toliko pokončne drže in ne izvedli tega nepremičninskega posla, ki se nam napoveduje za današnjo sejo do konca. Ne? Tako da, ukolikor občina od države odkupi ta objekt, ne? Je igra odprta. Ne? Ukolikor občina danes sprejme sklep oziroma občinski svet, da se to naprej odproda, smo končali zgodbo.